Včeraj sem se sprehajala ob reki in videla sem palčka. Si tudi ti že kdaj videl palčka? Je bil eden ali jih je bilo več? Kako jim je bilo ime? Si mogoče palčka videl tudi v kakšni pravljici ali risanki? Kje so že živeli palčki? Je bil en sam ali jih je bilo več? Je bil dober ali hudoben? Večina palčkov je dobrih. Nekateri so nagajivi in celo hudobni. Kdo so palčki? To so majhni možiclji, ki ponavadi živijo v skupinah in ne sami. Ne reče se jim zmeraj palčki. Lahko so tudi škrati. Gotovo poznaš pravljico o Sneguljčici in sedem palčkov. Poznaš palčka Pavla? Pa palčke z rožnega grička? V pravljicah severnih dežel ob Severnem morju pa živijo prav posebne vrste škratov, ki se imenujejo troli. Si že kdaj videl takšne trole? Pisateljica Mira Lobe je napisala pravljico Mali trol. Odlomek iz te pravljice poišči v svojem berilu. Takole pravi. Veter je bil vsega kriv, kdo pa drug? Tisto noč, ko je mali trol prikobacal na svet, je pihal kot že dolgo ne. Pihal je vso noč in tulil in zavijal, da so trolom mehke rdeče grive vihrale, kakor plameni na baklah. Mali trol je ležal v gnezdu. Veter je bil vsega kriv. Kdo pa drug? Veselo brcal in se smejal. Tisto noč, ko je mali trol prikobacal na svet, je pihal kot že dolgo ne. Pihal je vso noč in tulil in zavijal, da so trolom mehke rdeče grive vihrale, kakor plemeni na baklah. Mali trol
je ležal v gnezdu, spletenem iz listja, veselo brcal in se smejal. Glej, brca, se je navdušil oče. Pa smeje se tudi, je vsa srečna pristavila mama. Kako lepo od tebe, da si prišel pogledat na svet, trolek najin majceni, sta ga nežno pozdravila oba. Veter pa je veselo pihal in tulil v noč. Je zavijalo in žvižgalo v košati hrastovi krošnje. Je tedaj napihnil lica mali trol in mu pihnil nazaj. Salamenski kuštron, je vzkliknil oče nejevo verno. Si ga videla? Saj je pravi pihalec. Ja, kaj takega pa še ne. Kdo pa je kuštron? Je vprašal mali trol. Kuštron? To je pošast in zverina, da ji ni para, je resnobno odvrnil oče. Orjaška, skuštrana in srhljiva, pa še bolhata po vrhu. Puh, je zanečljivo puhnil mali trol. Kar pride naj. Odpihnil ga bom z njegovo kodeljo in bolhami vred. Ah, trolek moj, mu je rekla mama. V orjaškega kuštrona ne pihaš, ampak mu greš lepo s poti. Ko se je mali trol naposled vrnil domov, sta ga oče in mama že čakala. Njuna obraza sta bila zaskrbljena. Zajec in veverica sta bila tu, je zagodrnjal oče. Pritožila sta se česte. Rekla sta, da ti grejo same neumnosti po glavi. Saj sem se samo malo pošalil, je odvrnil mali trol. Kaj se ne smem? Z živalmi že ne, je rekel oče strogo. Troli in živali smo najboljši prijatelji. Že od nekdaj. Si razumel? Mali trol je poklapano pokimal, potem pa obljubil. Od jutri bom imel usta lepo zaprta in bom rajši počil, kot pa razpihoval vevericam ovratnike in vrtinčil zajcem uhlje. Danes te čakajo tri naloge. Najprej odpri zvezek in napiši naslov Mali trol.
Kakšen je koštron? Nariši ga, kot si ga ti predstavljaš. Nato pa v zvezek prepiši vprašanja in dopiši seveda tudi odgovore. Naprimer, najprej prepiši, kdo so troli in zraven napiši odgovor. Na koncu pa še vadi glasno branje tega odlomka. Kajti ta teden bomo na enem od videov srečanj glasno brali. Zdaj pa veselo na delo. V berilu je odlomek iz knjige Mali trol. Vsaj enkrat ga še preberi sam.